Sezona obolenj in virusov je na vrhuncu. Znebite se bakterij, virusov in klic. Zaščitite svoj dom in poskrbite za zdravje svoje družine. Parni čistilni Krovus Nano. Razkuži in globinsko očisti z nano paro. Pri čistilniku Krovus mi je najbolj všeč to, da se lahko zanesem na nj. Da imam neko orodje, ki mi pomaga do tega, da je dom čist, da so otroci zdravi, da je vse urejeno. Da bi resnično očistili tla, potrebujete moč nanopare. Takšno paro ustvari samo novi parni čistilnik Krovus Nano. To je nova vrsta pare, suha para. Skrivnost je v parni komori, ki razbije molekule vode v drobne nanodelce. Suha para doseže najmanjše pore površine, ki jo želite očistiti. Učinkovito odstranjuje umazanijo in prodre še globje na nanoraven, kjer razkožuje in uničuje klice in bakterije. Para vse uredi. Mikrobe, jih ni več, nanokapljice se lepo razporedijo, tako da pravi mali čudež. Parni čistilni Krovus Nano znanstveno dokazano uniči 99,9% klic in bakterij. Vaša tla pa pusti skoraj popolnoma suha. Parni čistilnik Nano bo vaš za samo 79,99 evra. V kompletu boste dobili tudi posebno krpo iz mikrovlaken, ki bo ujela vso umazanijo. Tu je še priročna merilna skodelica, ki vam bo delo še olajšala. A pa čakajte, prejeli boste nastavek za preproge in posebno krpo iz mikrovlaken za preproge. Parni čistilnik nove generacije in vsi dodatki so vam na voljo le v tej posebni ponudbi za samo 79,99 evra, s kar 40 evri prihranka. Pokličite, kliknite na našo spletno stran ali obiščite naše prodajalne po vsej Sloveniji.